Polje, kdo bo tebe ljubil? Polje, kdo bo tebe ljubil? Spoštovane poslušalke in spoštovani poslušalci, lepo pozdravljeni. V petek je minilo 23 let, kar so na ustanovni seji zbrani izvoljeni predstavniki lastnikov kmetijskih in gozdnih zemljišč ter kmetijskih zadrug in kmetijskih podjetij ustanovili Kmetijsko-gozdarsko zbornico Slovenije. Obletnica mineva v znamenju zaostrenih razmer na kmetijskem področju in razmišljanju oblasti, da bi javno službo kmetijskega svetovanja izločila iz zborničnega sistema, za rojstnodnevno darilo pa so v Gibanju Svoboda v parlamentarni postopek vložili tudi predlog dopolnitev zakona o Kmetijsko-gozdarski zbornici Slovenije, s katerim želijo iz zbornice umakniti politične funkcionarje. Ljubljanski župan Janković pa je po hitrem postopku na občinskem svetu predvidel sprejetje odloka, ki predvideva kazen 160 evrov za prihod s traktorjem v mesto Ljubljana brez ustrezne dovolilnice. A pojdimo po vrsti. Na petkovi novinarski konferenci so predstavniki štirih kmečkih nevladnih organizacij, Sindikata kmetov Slovenije, Zveze kmetic Slovenije, Zadružne zveze Slovenije in Zveze slovenske podeželske mladine, Kmetijsko-gozdarski zbornici čestitali ob obletnici, poudarili pomen poslanstva, ki ga ima na vseh področjih delovanja v dobrobit slovenskega kmeta in izrazili podporo njeni sedanji organiziranosti, katere temelj je javna služba kmetijskega svetovanja. Tako kot je pred dobrimi 23 leti znala politika prisluhniti kmetom, ko je sprejela zakon o zbornici, tako naj bo tudi danes. Sindikat kmetov Slovenije, Zveza slovenske podeželske mladine, Zveza kmetic Slovenije, Zadružna zveza Slovenije in Kmetijsko-gozdarska zbornica Slovenije smo kot roka, sestavljena iz petih prstov, ki so se v aprilu stisnili v visoko dvignjeno pest, pa ne zato, da bi udarila, temveč zato, da pokažemo, kako nam je mar in kako skrbimo za našo skupno državo, je opozoril predsednik Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije Roman Žveglič. Napovedi o poskusih reorganiziranja in selitve kmetijskih svetovalk in svetovalcev pod okrilje ministrstva ali kakšne druge inštitucije pa je pospremil z besedami. Mi se bojimo odtujenosti kmetijske politike od osnovnih problemov, ki se tičejo razvoja slovenskega kmetijstva in slovenskega podeželja. In dodal, da javna služba kmetijskega svetovanja za Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano pomeni odličen servis za izvajanje ukrepov skupne kmetijske politike in drugih politik, predvsem pa neposredne povratne informacije, kaj izvedba teh pomeni v praksi na terenu. Na radiju Ognjišče poslušate kmetijsko oddajo. Srečanja se je udeležil tudi direktor Kmetijsko-gozdarske zbornice Koroške Hanzi Mikl. Opozoril je, da je že Marija Terezija vedela, da morajo, če želijo, da ljudje ne bodo lačni, biti kmetje organizirani, predvsem pa, da je oblast dolžna poskrbeti, da bodo imeli na voljo strokovnjake, ki jim bodo pomagali z nasveti za pridelavo hrane. Ta sistem je zaradi tega tako nastal, ker svetovanje, ja, moram povedati, je stvar zaupanja. To ni en sistem usiljenja, da jaz rečem, jaz moram ga, prepričati. In prepričanje je pa tesno povezano s tem zaupanjem. In zaupa pa svetovalcu tedej, če pride iz svoje lastne organizacije. Ja. V Avstriji zato nikoli ni bilo postavljeno vprašanje, ali je prav, da je kmetijska svetovalna služba del tega sistema. Glede obveznega članstva v Kmetijsko-gozdarski zbornici pa je Mikl odgovoril.
Pri nas so vsi stanovske organizacije obvezno članstvo in tukaj smo mi, če, ko smo, mislim, 15 let nazaj ob volitvah vprašali kmeta, hoče obvezno članstvo imeti ali prostovoljno članstvo, so 85% rekli, mi hočemo obvezno članstvo imeti. Kmetje v Avstriji se namreč zavedajo, kako pomembno je zastopstvo, ki ga zanje vrši zbornica, ki je pri oblasti spoštovani in upoštevanja vreden partner, brez katerega sodelovanja si ne predstavljajo odločitev na kmetijskem področju. Daljšemu pogovoru s Hanzijem Miklom boste lahko prisluhnili v nadaljevanju oddaje. Zavedajmo se, da nas kmetijstvo vse preživlja. Poslanka Gibanja Svobode Mateja Čalušič pa je kot rojstnodnevno darilo Kmetijsko-gozdarski zbornici Slovenije v imenu vladajoče koalicije v proceduro vložila dopolnitev zakona o tej kmečki stanovski organizaciji, ki predvideva, da v obvezne organe zbornice in organe območnih enot te največje kmečke stanovske organizacije ne morejo biti izvoljeni politiki. Predlog namreč določa, da v te organe ne smejo priti tisti, ki so ob izvolitvi oziroma imenovanju ali so bili 4 leta prej člani organov političnih strank na državni, regionalni in občinski ravni. Postavlja se vprašanje, če gre s tem spet za ustavno sporen predlog zakonodaje. Po zadnjem protestu kmetov, ki je številno udeležbo kmetov in traktorjev presenetil slovensko javnost, pa se kot kaže na morebitnega novega pripravlja tudi ljubljanski župan Zoran Janković oziroma ljubljanski mestni svet. Kot je v petkovi razpravi na izredni seji državnega zbora o položaju slovenskega kmeta opozoril poslanec Nove Slovenije Aleksander Reberšek, je namreč za 29. maj sklican mestni občinski svet, kjer bodo po hitrem postopku sprejeli odlok, ki predvideva kazen 160 evrov za prihod s traktorjem v mesto Ljubljana brez ustrezne dovolilnice. Kmetje z Barja so se na to odzvali s sarkazmom. Pravijo, da jim ni potrebno zgubljati časa s prerekanjem z Jankovičevimi redarji in naravovarstveniki, ampak lahko v nekaj minutah zapnejo pluge in preorjejo, kar so nekdaj bile njive. Komentar prepuščam vam. Zavedajmo se, da nas kmetijstvo vse preživlja. Med znanimi koroškimi pridelovalci jagod je tudi družina Mikl iz Ilske doline, ki kmetuje na kmetiji pri Gamsu. Poznani pa niso samo po sladkih, ekološko pridelanih jagodah, po odličnih hladno stiskanih rastlinskih oljih, ampak tudi po tem, da je gospod Hanzi Mikl direktor Kmetijsko-gozdarske zbornice Koroške. Gospod Hanzi, najprej lepo pozdravljeni. En lep pozdrav tudi z moje strani. Kako letos kažejo jagode pri vas na Koroškem? Kdaj se bo pri vas začela sezona? Začela se bo malo kasneje, ker je zdaj skozi bilo več ali manj hladno vreme. Z dežjem smo do zdaj zadovoljni. Sezona, mislim, upam, da bo lepa, ker je pač do zdaj dosti dežja. Kako pa kaže z oljnicami? Ste buče že posadili? Smo že posadili, ampak šele zadnji teden, ker imamo vedno malo strah tudi pred mrazom in zaradi tega smo malo počakali, ampak upam, da bojo tudi ti rastli in nam en lep pridelek prinesli. S svojimi izdelki vsako leto nastopate tudi na razstavi dobrote slovenskih kmetij. Boste tudi letos prisotni, se nadejate kakšnega odličja? Bomo prisotni, imamo tudi odlikovanje, zdaj pa mene ne sprašujete pri katerih vrstah olja, mislim pri sončničnem in tudi pri bučnem olju, ampak rade volje sodelujemo tudi sigurno vsako leto, to je obvezna stvar, se smo koroški Slovenci in moramo pri dobrotih sigurno pri dobrotih zraven sodelovati in tudi pokazati, da imamo dobro kvaliteto.
Gospod Hanzi, danes bi vas posebej prosil, da pogledava na področje Evropske skupne kmetijske politike. Predvsem me zanima, kako ste kmetje na Koroškem zadovoljni z ukrepi, ki bodo veljali v novem petletnem obdobju te skupne kmetijske politike in kako ste jih oblikovali? Kmeti so ob začetku ene periode vedno malo nezadovoljni, ker jasno je tako, da so zahteve od periode do periode večje, je treba reči. Ja. Celotne družbe rečimo tako, kar se marsikaterih ukrepov tiče, ampak denar ostane isti, ja, ali se še zmanjša. To pomeni, vedno je tako, da mora kmet več narediti za isti denar. In to je vedno povzroča določeno nezadovoljstvo, ki jo imamo tudi mi, ki jo tudi čutimo mi na avstrijskem Koroškem. In potem so enkrat poljedelci malo bolj jezni in enkrat so pa žvinorejci malo bolj jezni, enkrat gorski kmetije in tudi drugi. Ampak zelo zadovoljen ob začetka programske periode noveden ni, tako bi jaz to rekel. Slišati je, da je Avstrija te ukrepe, te rešitve oblikovala v dialogu s kmeti oziroma kmečkimi in stanovskimi organizacijami. Kako ste vi videli ta proces? Ta proces je že tako, da jaz to tega doživljam že tretjič, mislim zdaj, ampak vedno je tako, da skupaj kmetijska zbornica avstrijska oziroma vse kmetijske zbornice na podeželju, to pomeni Koroška, Štajerska in tako naprej, imamo en tak usklajevalno telo, ko sigurno ministrstvo vavi v tiste skupine tudi reprezentante zvornic, namreč naše strokovnjake, ki so pač na teh področjih in skupaj izdelujemo potem ukrepe, ja, ki bodo na koncu potem v programu not. Sigurno je tako, da določene stvari, določene ukrepe pridejo iz ministrstva, ko pač mi nismo zadovoljni, ko rečemo, na to je pa bistveno preveč ali pretrdo ali karko in v skupnem pogovoru moramo jih mogoče malo olajšati, ampak sigurno je vsakič, kot sem rekel, zahteva rečimo ena večja. Ja. Več okoljevarstvene, več okoljevarstvenih ukrepov, več pogled na biodiversitete in tako naprej. To pomeni, to je vedno en velik problem. Ampak konc koncem se zedinimo za en program in tega potem tudi skupno prinesemo do kmeta. To je zvornica in tudi ministrstvo in tudi naši svetovalci, ki so znotraj zvornice, potem vemo, to je treba prinesti do kmeta in kmetu dati tudi spet zaupanje, da bo se v tem programu tudi znajdu in da bo našel tudi svoje ukrepe, ki jih lahko ima in kljub temu, da ima možnost do proizvodnje, če to želi. V Sloveniji imamo precej zapletov, ker dialoga ni bilo in so okoljevarstvene organizacije nekako izsilile rešitve, ki zdaj zelo omejujejo kmetovanje. Bi nam lahko, gospod Hanzi Mikl, povedali, kako ste recimo v Avstriji uspeli priti do rešitve, da ste tako imenovana območja okoljsko občutljivega trajnega travinja vzpostavili na hribovskih pašnikih, da tako avstrijske kmetije zdaj nimajo težav glede zahtev, da ne bi smele orati recimo določenih svojih površin v njive. Ja, to je tudi en tak precej dolgotrajni proces, tudi pri nas je tako, da okoljevarstvene organizacije bi radi hoteli še bistveno več in bistveno hitrejši in da bi kmet, ko bi sem kaj še moral narediti. Ja. In tam se tudi vedno stavi konfrontacija določena. Ja. Samo v skupnem dialogu več ali manj se znotraj ministrstva in za zvornico skuša tudi ministrstvo de facto prilagoditi na eni strani kmetijskim potrebam in na drugi strani mogoče tudi okoljevarstvenim potrebam. Ja. Ampak tako brutalno, kako je tu, mislim, v Sloveniji, to pri nas ni možno. To pomeni, ni možno, da bi oni upeljali nekaj, o katerem mi prej nismo vedeli, jo, in o katerem rečimo, nismo prej govorili in se zmenili, kako bi lahko to naredili. Ja.
In v tem je mogoč ena razlika, to pomeni, brez dialoga sigurno ne gre in dialog z zvornico je sigurno prva naloga enega ministra ali ene ministrice in to je sigurno tudi prva stvar, kar se tukaj kmetijsko ministrstvo navadi, da brez tega dialoga ne gre, to je jasno. Ampak sigurno je tako, če hočeš zraven biti v programu Öpula, so v tem okoljevarstvenem programu, potem vsak ve, da mora 7% svoje površine, svoje proizvajne površine dati na razpolago za okoljevarstvene okrepe oziroma, da pač tam glede na biodiverziteto se nekaj naredi in tam ne stoji proizvodnja v spredju, sploh ne, to jih malo muči ljudi, ampak oni imajo zbiro. Če bojo tam sodelovali, potem vedo, 7% mom dati na razpolago, sicer dobim tudi to malo plačano, ampak in če tega ne maram, potem ne sodelujem pri okoljevarstvenih programih, ampak da bi država usiljevala in rekla, ti moraš tam zedati vse toje površine na razpolago ali ti smeš šele kositi mesec avgusta, to je vedno ena prostovoljna zadeva pri nas, to pomeni, zato je treba se odločati in potem je v redu, potem dobim to plačano, če to lahko naredim in na gorskih kmetijah je to zaradi tega v večjem obsegu, ker pač so tiste kmetije, ki hočejo potem bolj ekstenzivirati, ki rečejo, ok, jaz itak samo dvakrat kosim in za me ni tak problem, če enkrat eno površino kasneje kosim. Nikoli ni tako, da on celotno površino kasneje kosi, ker drugače ne more mleko proizvajati. Mogoč maksimalno, da ima konje potem, ker konje so navajeni staro seno, jesti in žvakat, ampak ena krava sigurno ne da dobrega mleka oziroma veliko mleka, če ima staro slamo, katero ti dobiš potem, če šele mesec avgusta kosiš prvič. Ja. Kako pa rešujete recimo težave, če naravovarstveniki rečejo, da se razmere slabšajo, da se habitati slabšajo in tako naprej? Pri nas je to namreč izgovor za to, da se uvede te obvezne režime in ni tako prostovoljno, kot pravite, da je pri vas. Tudi pri vas monitoring kaže na slabše stanje okolja? To je vedno taka diskuzija. Jo. Sigurno stalno nam tudi očitajo, da se to poslabša. Ja. Vprašanje je, kakšne raziskave imaš, kje ima raziskave dela in kako šteješ črvi, hrošče in tako naprej. In tukaj imaš več vplivo. Ja? In mislim, sigurno je tako, jaz vedno rečem, okolje, ki jo imamo, smo jo v glavnem mi kmetje hranili tako, da je še tako pestro, da imamo še toliko različnih vrst travinje ali karkoli nohme in tudi insektov, ki jih imamo in vpliv ni samo strani kmetijstva, vpliv na insekte je tudi so ceste, so je promet, je luč v mestu in tako naprej onesnaženje luči, rečimo je za insekte en velik problem. Ja? In vsak privatnik kosi z avtomatičnim kosilcem, kome je trava samo en centimeter, bife že pokošena, tu je dosti površin, ki bi lahko tudi drugi skrbeli za to. Ja? Ne samo mi, kmetje, vsako hoče svojo gredo ali svoj mehen kosiček več ali imeti tako lepo pokošeno, ko novena stvar ne cveti več. To pomeni, to je ena zelo multiplastična zadeva in ne samo ena kmetijska stvar, ampak se tega zavedamo, zaradi tega tudi vsakič več površine damo na razpolago, samo mi ne živimo od tega, da proizvajamo metuljčki, ja? Mi živimo od tega, da imamo prehrano za ljudi, ampak lahko damo ene površine na razpolago, samo potem mora družba to plačati, ker to je ni potem privatna zadeva kmeta, temveč to je zadeva od nas vseh. Če mislimo, da je to ena važna stvar, potem je treba za to tudi plačati in dostop do kmeta imeti, da ga prosimo, da to naredi in da ga naučimo, da to naredi in da z veseljem in s ponosom potem tega drži, pač proizvaja metuljčke na mesto mleka, ni problem, ampak je treba ga prositi in je ga treba prepričati, da je to tudi pomembno. Če mleko ne rabimo, dobro je v redu. Metuljčki so tudi zelo nebož važni, ampak to je stvar
družbe to ocent, ampak ne imamo kmeta za silt in reči, ti pa smeš zdaj samo meduljčke proizvajati in lahko prodaš toje krave. Pretežni del naših ukrepov so prostovoljni ukrepi in mi skušamo tudi, če Natura 2000, potem se moramo pogovarjati skupaj in potem se moramo znajti nekje, da rečemo, ok, dobro, to površino damo na razpolago, ali to površino, ali to in to nam mora biti ena površina, ki je, jo dobro, imamo že tiste nacionalne parke, ja, ampak tudi tam je tako, da imamo naše zahteve in da more kmete v glavnem možnost imeti naprej kmetovati tako, kako so do zdaj kmetovali in deloma še naprej tudi de facto pospeševati kmetovanje. Tako omejiti, to mora država pečalement potem skupaj s kmetom se zmeniti in kmeta odkupiti. Ampak tukaj se ne gre za ceno, razumete, ker en kmet z srcem in z celotno dušo kmetuje. To je ni samo tako, da od danes na jutri lahko reče, bom pa moje krave pustil in dobro, če ne smem več kositi ali na pašo jih dati, potem bom pa to nehal. Ja, to je en cel življenje delal in že mogoče 3 generacije ali 100 generacij prej in to je treba pasljivo postopati. In jaz mislim, da imate bistveno preveč okoljevarstvenih površin in okoljevarstvenih ukrepov in predpisov, katere je za kmete dejansko en velik problem in mislim, da količini, ko jih imate, da dejansko niso potrebni. Pa vam uspe dobiti dovolj hektarov teh površin na tej prostovoljni bazi? Sigurno uspe, ker marsikdo je, ki reče, poslušaj, jaz z mojimi mehnimi površinami, ali jaz itak nisem več glavno poklicni kmet, jaz hočem se več bolj ekstenzivirati, jaz bom v hlev malo bolj ekstenzivno naredu, ali sploh nimam več, rečimo, živine, potem dam tiste površine v ta program not in oskrbujem jih tako, kako mom jaz časovno to tudi lahko narediti ali ljubiteljsko naredim in potem so tudi zadovoljni, sigurno uspe. Sigurno imamo tudi tu pa tam konflikte, ko bi radi naravovarstveniki, uradniki rekli, to pa to površino pa moramo nujno zaščititi in to ravimo in to je treba se javiti in ko imamo trde diskuzije, ja, in ko se skoraj tepemo, ampak to je kljub temu še na eni ravni, ko oni vedo, da preko kmeta ne morajo. Oni ne morajo tebi siliti, ker če boš ti meni silil, potem jaz to ne bom delal. Ja. Na radiju Ognjišče poslušate kmetijsko oddajo. Za konec še vprašanje, gospod Hanzi Mikl, se tudi pri vas že pripravlja kakšna sprememba tega strateškega načrta kmetijske politike ali ste jo pripravili tako, da zdaj v tem letu ne pričakujete sprememb? Veste, mehne spremembe so vedno. Ja, tudi zdaj, kar ob začetka vojo določene spremembe prišli, ampak to so več ali manj bolj mehne spremembe. Ja. Ni programa, ki ga nismo spremenili tudi tekom programske periode, to pa Evropska skupnost tudi ve to, ampak to je vedno potem stvar pogajanja, ja, ker se potem ugotovi, da to, ta ali oni ukrep ni bil tako primern postavljen in bomo tudi mi spremenili. Ne zdaj ob začetka tako bistveno, ker smo se naprej več ali manj zmenili in to je vedno ta najboljša stvar, če se zmenimo ob začetka. Ministrstvo ne dobi vedno to, kar se želi in tudi kmetijska zvonica in kmete ne dobijo to, kar se želijo, ampak skupaj moramo priti naprej v medsebojnem dialogu in to smo v zadnjih 10 letih tudi pokazali, ravno zaradi našega sistema kmetijskih zbornic in pogajanja z vsemi skupinami. Sigurno, avstrijska socialno partnerstvo je bilo en zelo uspešen koncept, ko de facto to znamo vres, da se več ali manj srečujemo na štrajkih. Hvala lepa za pogovor in vse dobro. Hvala lepa in vsem Slovencem vse najboljše. Narava je nepredvidljiva,
Neugodne vremenske razmere pa imajo lahko velik vpliv na nižjo količino in tudi zmanjšano kakovost pridelka. Vse to lahko za kmeta predstavlja veliko finančno breme, pravijo v zavarovalnici Triglav, in zato za kmetijsko področje ponujajo nekaj zavarovalnih rešitev. V naslednjih minutah nam bo nekatere med njimi predstavil gospod Avgust Gomboc. Lepo pozdravljeni. Ja, lep pozdrav. Pozdrav seveda tudi vsem vašim poslušalkam in poslušalcem. Morda bi se najprej ustavila na področju zavarovanja posevkov in plodov. Se mi zdi, da je to zdaj najbolj aktualno področje. Kaj ponujate? Torej, res je, kar ste uvodoma povedali. Zdaj klimatske spremembe so dejstvo. Toče, viharji, pozebe, suše, pravzaprav niso nič novega. Nekako skrbi njihova pogostnost, njihova jakost, njihova moč. Škode v zadnjih letih ali pa desetletjih so znatno narasle. Govorimo seveda o škodah v kmetijski proizvodnji, ker kmetijska proizvodnja je pravzaprav zelo draga, zelo tvegana, zelo izpostavljena proizvodnja. Zavarovalnici Triglav že 120 let pravzaprav ponujamo in zavarujemo večina teh rizikov, ki so jih naštela, za vse kulture, ki se gojijo v našem prostoru. In imamo seveda zelo, zelo pestro izbiro zavarovalnih kritij za vse to, kar so pravzaprav omenila. Na področju zavarovanja posevkov in plodov sem na vaši spletni strani prebral, da ponujate temeljno zavarovanje, nekaj pa dodatno zavarovanje. Bi lahko poslušalkam, poslušalcem razložili, zakaj ta ločnica? Temeljno zavarovanje je tisto osnovno zavarovanje, pokriva riziko toča, požar, strela. V praksi je v glavnem govorimo o toči. To je osnovno, to je temeljno zavarovanje, na katerem potem pa slonijo tudi razna dodatna zavarovanja, ki sicer potem pač niso obvezna, ampak temeljno zavarovanje je pa pravzaprav osnova, na katero se potem lahko dodajo tudi ostala dodatna zavarovanja. Med dodatna zavarovanja so seveda pomladanska pozeba, riziko spomladanske pozebe, ki je nekako najbolj tipična za trajne nasade. Govorimo tu o sadju, predvsem o sadju, posadjarjih in pa vinogradih. Ta zavarovanja sklepamo nekje do konca februarja. Potem drugo zelo pogosto dodatno zavarovanje je zavarovanje viharja. To zavarovanje je v glavnem namenjeno, se prakticira pri zavarovanju poljščin, predvsem pri žitih. Gre za zavarovanje v primeru hudega neurja brez toče, recimo da ni toče, je samo veter, velik veter, ki naredi določeno škodo na posevki. In pa potem tudi zavarovanje poplav in pa zavarovanje suše. To so nekako ta dodatna zavarovanja, ki so potem priključena lahko temeljno osnovnemu zavarovanju. Dokdaj, gospod Avgust, je mogoče zavarovanje posevkov in plodov? Prej ste omenili, za primer pozebe je že za nami. Za trajne nasade je seveda za nami, drugače pa sklepanje pravzaprav nekako ni omejeno, razen mogoče tudi pozneje, če bova kaj povedali o zavarovanju suše, kjer je rok seveda 1. junij. Vsa ostala zavarovanja pa nekako niso omejena. Res pa je, da je glavna sezona sklepanja zavarovanj pravzaprav zdaj poteka. Mi smo zdaj pravzaprav na sredi akcije in nekako glavnina zavarovanj je res sklenjena nekje do konca maja. V praksi pa pravzaprav to pomeni tudi do prvega škodnega dogodka v nekem prostoru, na nekem področju, ko se pa enkrat pač škoda na nekem območju zgodi, potem pač na tistem področju nekako zapremo in zaustavimo zavarovanje, kar je na nek način tudi normalno. Omenili ste zavarovanje suše, zdaj imamo kar eno tako obdobje zelo mokro v maju. Mnogi se sprašujejo, kam se je vse skupaj obrnilo, ampak vremenoslovci napovedujejo sušnato poletje. Zdaj je verjetno torej to najbolj aktualno vprašanje. Res je, da mogoče sem v tem obdobju pogovarjamo več o presežkih vlage, kot pa o suši, kar pa ne pomeni, da na teh istih tleh, kjer zdaj mogoče stoji voda, ne bo v meseca julija ali pa avgusta suša in bo zemlja pravzaprav razpokana od pomanjkanja vlage in pa seveda bodo rastline trpele določeno škodo. Zakaj pravzaprav gre pri zavarovanju suše pri tem našem produktu? Gre zgolj na temeljito zavarovanje na meritvah vlage v tleh. Meri se količina vlage znotraj posameznega opazovalnega območja in pa seveda znotraj določenega časovnega obdobja.
izmerjena količina vlage v tleh se primerja z preteklimi 20 leti in gre prav za določeno odstopanje posameznega leta. In koliko je to odstopanje pač takšno, da zazna to naš produkt, potem v tem primeru prije tudi izplačila odškodnine. Zaenkrat je to namenjeno vsem pridelovalcem koruze, buč, sončnic, soja, sladkorna pesa in pa tudi travniške površine. Za žita zaenkrat nimamo produkta, torej to so kulture, poletne kulture, ki se pospravljajo jeseni in gre tudi za opazovalno obdobje 2 mesecev, od 15.6. do 14.8. Prav to je obdobje, kjer tudi vse te naštete rastline rabijo največjo količino vlage in v tem obdobju lahko pride tudi do največjega izpada pridelka zaradi suše. Vse to se seveda meri vsak dan, na 100x100 metrov natančno, preko satelitov, na podlagi mikrovalovnega žarčenja in zveda potem lahko tole tudi vsak spremlja preko spleta in se potem tudi vidi, v kakšno stanje je na določenem območju. Rezultati se potem objavijo na poštni okoliš, se pravi poštno številko okoliš natančno. Lansko leto smo imeli na območju občin, da smo nekako tole še skrčili in se potem tudi tile podatke objavijo. In na podlagi teh podatkov se tem tudi izplača ali pa ne izplača odškodnina. Tu moram povedati pa poudariti, da gre za povračilno delne škode. Maksimalna izplačila zavarovalnine je 30% od zavarovalne vsote in škode ne ocenjujemo na terenu, samo zgolj na podlagi objavljenih podatkov. Gospod Avgust, morda počrtava, kar se tiče zavarovanja pred sušo, tisti končni datum, do katerega je potrebno zavarovanje skleniti pri zavarovalnici Triglav je 1. juni. Potem omogočate tudi samostojno zavarovanje travinja pred sušo, sicer pa za ostale poljščine pa mora biti najprej sklenjeno tisto osnovno zavarovanje, zavarovanje za sušo pa je dodatno zavarovanje. Sem prav povzel te ugotovitve? Prav ste povzeli, torej za travinje ne rabimo imeti zavarovanje proti toči, se pravi tisto osnovno temeljno zavarovanje je lahko samo za sušo, za vse ostale poljščine je pa to kot dodatno zavarovanje k osnovnemu oziroma temeljnemu zavarovanju. Tako, se mi zdi, da bo s tem največ posla v naslednjih tednih. Sicer pa pri zavarovalnici Triglav imate na voljo tudi zavarovanje živali, pa zavarovanje ozimin, ampak to so zavarovanja, ki bodo aktualna recimo ozimin jeseni, živali pa čez celo leto, kaj ne? Res je, v naši ponudbi kmetijski zavarovanje, če to tako imenujemo, imamo seveda tudi zavarovanje živali, tudi zavarovanje ozimne posevkov, to je res aktualno, kot pravite, potem v jeseni, zdaj je bolj aktualno zavarovanje toča in pa ostale riziki, ki smo jih seveda tudi že omenili. Za konec, kako je s financiranjem premije strani države, kako je to urejeno? Država se je že leta 2006 aktivno vključila in spodbuja, stimulira zavarovanje, torej je zainteresirana, da si kmetje, pridelovalci svoje posevke zavarujejo, in s tem tudi en del premije plača. Višina te subvencije je bila skozi to obdobje različna, zdaj v tem trenutku znaša 55%. 55% premije, ampak tu moram povedati, z 15% odbitno franšizo, pač neke določene pogoje potem tudi država postavlja nam izvajalcem teh zavarovanj in pa nam seveda omejuje tudi zavarovalne vsote. Torej za vsako kulturo, za vsako poljščino nam omejuje zavarovalno vsoto po hektarju, po kakšni je pač potem ta kultura zavarovana. Tudi zavarovanje živali so financira država v isti višini. Moram pa poudariti, da tudi vse dodatne rizike, poleg temeljnega zavarovanja, razen suše, tu moram verjeti, suša je izveta premijo, za zavarovanje suše pa država ne sofinancira. Vse ostale rizike, kot so spomladanska pozeba, vihar, poplava, pa je potem tudi tista premija za strani države v enake višini sofinancirana kot za temeljne riziko. Gospod Avgust, čisto za konec, kako svetujete naj kmetje stopijo v stik z zavarovalnico? Mi imamo zelo razvejano zastopniško mrežo pravzaprav po celem terenu. Najboljše, da se obrnejo na svojega zastopnika, najbližjega zastopnika. Mi res nekako individualno pristopamo za vsako kmetijo, za vsako proizvodnjo lahko priredimo ponudbo. To, kar zanima
kar recimo je predmet zavarovanja in naredimo informativni izračun. Pač priporočam, glede na to, kar smo že uvodoma povedali, glede na jakost, glede na pogostnost, glede na velika vlaganja in veliko tveganje, da si kmetje, pridelovalci svoje posevke zavarujejo. Mi sicer pridelka ne vrnemo, finančni izpad pa pokrijemo. Gospod Avgust Gomboc, hvala lepa, lepo nedeljo. Hvala tudi vam. Ob koncu današnje nedeljske kmetijske oddaje pa vas še enkrat, spoštovane poslušalke in spoštovani poslušalci, opozarjam, da se bo od petka do nedelje, torej od 19. do 21. maja, na Ptuju odvijal letošnji 34. festival dobrote slovenskih kmetij. V tem tednu bo potekalo tudi še zadnje ocenjevanje krušnih dobrot. Festival pa se bo v petek začel s strokovnim posvetom o pomenu ocenjevanja izdelkov s kmetij za izboljšanje kakovosti in za zmanjšanje zavržkov hrane. Festival bo ob 12. odprla častna pokroviteljica ministrica Irena Šinko, podelitev priznanj pa bo potekala v soboto ob 13. in drugi del v nedeljo po slovesni sveti maši ob 10. Vse dni bo na Ptuju mogoče okušati hrano slovenskih kmetij. Vabljeni, torej prihodni konec tedna na Ptuj, danes pa vam lepo nedeljsko popoldne želiva Miha Močnik in Robert Božič. Naša hrana naj bo pridelana z znanjem in ljubeznijo.